in kar se tiče bizoviške veselice, se pravi od mojih 7 let, odkar sem v gasilskem društvu, odkar pomnim, so bile naše veselice dobro obiskane, bom rekla dobro organizirane in tudi kar se tiče ansamblov, so vedno tukaj nastopili neke ansambli, neke skupine, ki so, bom rekla, znane in jih ljudje radi poslušajo. Res je, da to prinese tudi večji strošek, kajti bolje znan ansambl več želi za svoj nastop, ampak nekako, zakaj pa ne, če ljudje to radi poslušajo, to pomeni, da bodo tudi iz drugih koncev Slovenije prišli to zadevo poslušati. Naš repertoar je sestavljen z glasbenih želj. Mi nismo nikoli igrali take glasbe, ki je recimo konkretno Vasko Tošeč ali pa men ali pa Rus. Vsak je nekje drugje bil, ampak ko je nekdo prišel pa je rekel, a znate, ne vem, to pesem, pa jo nismo še znali. Pa je prišel še enkrat nekdo pa je rekel, a znate, pa smo jo že skoraj znali. Tretjič smo jo pa sigurno znali. Tako da v bistvu cel naš repertoar je ena sama glasbena želja. Velikokrat obsojajo popularno glasbo, da je šablonska in da je narejena, ne vem, za okus poslušalca. Ne? Vendar moramo vedeti, da glasba kot čista glasba, kot umetnost in pop se razlikuje že v svojem nastanku, ker pop, popular, ne, v svojem nastanku razmišlja o tem, kako bi bil popularen in dosegel čim več poslušalcev, gledalcev. Ne razumem prešerna ubogega krna, le Julijo se je ljel. Lahko bi kot jaz, tako lep in mlad, takrat tisoč drugih imel. V tej konceptualizaciji oziroma graditvi nekega imidža ne vidim nič spornega, ker brez tega ni. Ne. Moramo se pa zavedati, komu pojemo. Ne. Pod streke so padale ljubce takrat, ko sem si jih je bila norost, a med knjige pa se je čisto potihem skrila naša. Zabavna glasba je na nek način folk glasba, kar pomeni, da ne bi jo ljudje izvajali za ljudi, ne? In da tukaj pravzaprav je vse dovoljeno, ne? Pokaži svoj seks apil. Najbolj izzivalna potka v številka 1, gremo! Izzivalno, gremo! Kje se začne, pa kje se konča zabavna glasba? A se začne že malo v narodno-zabavni glasbi? A se začne tam, ko v narodno-zabavno glasbo pripelješ elektronski ritem ali kva? A se tam začne, kjer poješ prepesnitev o Eciju v slovenščini, morda celo prekmurščini? A se tam začne zabavna glasba in se ločuje od narodno-zabavne? Tam, kaj na bregu tiho sva zrla, strebo. Ko pomislim na besedo slovenska glasba oziroma slovenska zabavna glasba, pomislim na čevljarje. V bistvu večini ni tako zelo zabavna, ampak imajo več težav z njo, kakor zabave, a veš, tako skos neke kritike pa to na njo. Ampak lej, mogla bi pa biti zabavna, tako da želim si čim več zabave. Sem večina teh
tudi teh avtorjev, pa to jemlje vse skupaj tako resno, veš, pa pole poslušam neke tekste, ki rabiš zraven meče slovar tujk, pa še marsikaj drugega. Skratka, lovi bilo več zabave, se strinjam. Če se pogovarjamo o slovenski zabavni glasbi, potem sem jaz prava predstavnica slovenske zabavne glasbe, ki jo izvajam že vsa ta leta in sem sama tudi oboževalka, no, in poslušalka te glasbene zvrsti, ne samo te, ampak tudi te. Zdaj, kot izvajalka se pa odlično v njej znajdem in pač uživam tudi na odru, ne samo kot poslušalka, ampak tudi kot izvajalka. Slovenska zabavna glasba je predvsem glasba, ki naj bi tako v medijih kot na terenu, predvsem na terenu, ljudi združevala. Moram biti čisto iskren. Ob slovenski zabavni glasbi pomislim predvsem na veselje, pivo, nasilen boben in kitaro. Slovenska glasba zelo pripomore k temu, da folka nekako drži na vajetih. Da mu da tisto, kar rabi, da mu da malo te namišljene veličine, malo tega domišljavosti, malo hrepenenja, malo vsega, ampak dojne mire, ne? Tudi jaz bom tam, tudi jaz bom tam. Jaz bom oj mala škedem, škedem, oj mala škedem, škedem, oj mala škedem, škedem. Ti, kaj pa ti misliš? Oj mala škedem, škedem, oj mala škedem, škedem, oj mala škedem, škedem. Ti, kaj pa ti misliš? Komad mora biti seveda ništa mudro, ne? Ni treba niti, da je obscen, da ima neko svinarijo. Morate v bistvu zelo otroška melodija, simple, ne, se pravi, dvakrat si ga slišal, znaš ga na pamet. Ne sme biti nobenih blaznih posegov aranžerskih, mogoče, da nekaj zdaj butne ven. Vse mora biti zelo naravnost, ne, fino, ne smete, po drugi strani mora pa kucati na neka čustva, ne, se pravi, lahko so to nacionalna, lahko je to ljubezen, lahko je to nek nedolžen seks. Meni, če po noč, kot komad naredim, ne za šmelca, pa če nimam te moči, da Andrejo zbudim sred noči, pa otroke, pa rečem, a vam je tole kaj, a vam ni nič, in če se oni enostavno obrnejo in če naprej spijo in če zjutraj sploh ne vejo, da sem jih jaz po noč zbudil. Mislim, to je res banalno, ampak to tako je, pri naš baj to tako je zdaj. A bo imel otroc kakšne psihične travme zaradi tega v življenju ali ne. Če se zjutraj niti ne spomnejo, za koga se je šlo, pol tudi meni nekako to ne pomeni. Ti moraš v prvi vrsti delati muziko za ženske. In če hočeš imeti ženske, moraš vedeti to, da ženske, ko so tako mame, ko imajo družino, so doma, ne? Ko so srečno zaljubljene, bojo tudi rajš s tipom doma. Ko se pa še pecajo ali pa ko so nesrečne, ko hodijo s frendicami ven, takrat jih ti moraš ujeti. Takrat ti lahko dobiš svoje poslušalke. To se pravi patnja. Traumiramo. Ženske ful razmišljamo o tipih in kako so grozni in kako to in kako ni razumel. A veš to, to besedilo, a veš, ne? Da recimo ceca ima cel kup takih, a veš, ne, da on je sicer zdaj z njo, ne, sam v bistvu pa hrepeni po njej, a veš, to je tista fora. To je to, kar vsaka ženska hoče vedeti, ker če je že sama, pa če gre na koncert, k
kaj boš pol pel? Pismo si bedna, ko si sama, ne pel i boš, ti si predobra za njega, zato je on zuno drugo, ko tebe ne shendla. In zdaj, če delava analizo teh komadov, so v bistvu sploh teh zabavnih, starejših recimo, ne? Od Brandyja, Simone Weiss, seveda tudi potem Tanje Žagar, Wernerja, ne vem, kaj so še, Saša Lendero, podobni, ne? Vsi izhajajo iz treh akordov, ne? To so osnovni akordi v tonaliteti. Rečemo jim prva, četrta in peta stopna ali tonika, subdominanta in pa dominanta. Kako najlažje ti pokažem, kaj je to, recimo, vzameva komad od Čukov? Modna pista, to je prava stvar. Lepe punce, te so božji dar. Glejo, glejo, ta bo mi sveta. Še spat ne morem, ker želim si da. To so trije akordi, ki so se pojavljajo takoj v komadu, ne? Modna pista, to je prava stvar, ne? Če vzameva, se pravi, prva stopna, četrta, peta, prva. In recimo, vsi te komadi, ki sva jih zdaj gledava, ki jih gledava, uporabljajo samo te tri stopne. Redko katero uporab še kakšno izpeljanko teh stopen, kot so recimo druga stopna, tretja stopna, šesta in sedma, ne? Se pravi, če pogledava mandarina komad še enkrat, ne? Uporablja, se pravi, če sva v G-duru, uporablja toniko, dominanto, toniko, se pravi prva stopna, peta stopna, pa prva stopna, se pravi sem dve uporabila, ne? Nekdo drug bi to lahko zelo zakompliciral, ampak tle bi se pa že lahko začela zgubljati ta preprostost komada, ne? Recimo, če bi enemu džezistu rekel, da ti to odigra, bi bilo to recimo... Slovensko muziko posluša nekdo, ki je Slovenc. Razumeš? Prvo je to, ne? Ne poslušajo, ne vem, nekdo Jugovič, ki je tle rojen, je ne posluša, ne? In drugo, tega ne smem reči, ampak izna slabo tuje jezike. Ker oni začnejo že mulci, te poslušajo tujo muziko. Ne? Veš, kaj im je to premalo. Mene najbolj moti, ko me sprašujejo ljudje, kdo posluša slovensko glasbo, ali pa mene sprašujejo, veš, kdo to bere. Res ne vem, kdo to bere, a to marsovčki pridejo na zemljo pa kupujejo pol vse te rumene revije, za katere jaz pišem, ki imajo definitivno boljšo naklado, kot kakšen mečkam bolj resen tisk. In ravno tako tudi marsovčki ne pridejo na koncerte, ne vem, Saša Lendere ali pa Tanje Žagar. To so čist lepo Slovenci, verjetno bolj čisto krni, kot kar na kakšnih drugih koncertih, mislim, za Dragana Bulića to verjetno super, ampak vsekakor so to Slovenci, kot karkoli že, mislim, tudi če so malo mešani in nobene panike. Tukaj najprej vidim jutranji delovski avtobus, ki jih pelje na šeh, ne? In pol si z tisto muziko, ki jih napolnijo, na to so navajeni, to rabijo, kot jutranje kavo. To morajo slišati in pol si popevajo in pol živijo, vsi zadovoljni, vsi neč, ne. To je muzika, ki je pač folk rabi. Brez tega bi zelo bil še bolj nezadovoljen, kot je. Mislim, da se Slovenci kar precej sramujemo svoje zabavne glasbe. Ne ljudje, ne izvajalci, stroka pa ne vem, po eni strani se mi to niti ne zdi čist prava beseda, ker jaz bi rekla, da zabavne glasbe sploh ne poznajo. Ne? Meni se najhujiš zdi strani nekih strokovnjakov, glasbenih urednikov, da oni v
v skupini zabavne glasbe, v žanru zabavne glasbe res ne ločijo, kaj je dobro pa kaj je slabo. Kar v bistvu tudi nas, ki izvajamo zabavno glasbo, prizadane. Jaz bi te že rada imela, ko bi te sirota smela. Slovenci gledajo na zabavno glasbo zviška. Omenil sem, leta 2000 sem razprodal dvorane dvakrat za povrstjo in o tem mediji niso želeli pisati. Zakaj ne? Zato, ker je to bila zabavna glasba. In ta problem nimam samo jaz, ampak vsi glasbenici, ki prepevajo zabavno glasbo v Sloveniji. Ko se ustvarja en hit v Sloveniji, praksa vseh na svetu, torej na Hrvaškem, je, da vsak prisloni svoj piskaček zraven. Televizije, radiji, časopisi. V Sloveniji pa oni umaknejo piskar tega trenutka, ko začutijo, da bo pesem enega zabavnega pesa bila hit. Nenavadna zadeva. Čudno. Čudno, ne? Čudno. To se ne dogaja nikjer. Slovenci se ne sramujemo poglavja zabavne glasbe. Sramujejo se ga ljudje, ki urednikujejo v prestolnici. Sramujemo se vsega. Se pri nas je tudi, če nekomu rečeš, da je kmet, je to takoj zaželjivko. Čeprav smo itak bili kmečki narod in meni se zdi super kmeti. Mislim, jaz čim več kmetov poznam, tem boljš. Se veš, kaj imam rada domače sadje pa zelenjavo. Jaz mislim, da je trditev, da se Slovenci sramujemo svoje zabavne glasbe, mogoče malo pogojena s tem, da zdajle sediva v Ljubljani, v centru Slovenije, kjer vladajo rahlo, malenkost, ne zelo drugačne zakonitosti, ampak malo drugačne. Ne? Mi vsi, ki živimo v preasfaltiranih središčih, smo premalo iskreni, da bi še lahko stopili v kontakt s primarnim Slovencem vseb in so v zami očeh zapel kakšnega izmed teh napevov, ki ga, na katere pa jokajo, mogoče v dvorani Tabor ali pa kaj drugi. Prvi, ki je ural ledino, je bil pa naš Džani Rijavec. On je že takrat ta stil nekak zavohu. On je pri meni celo naredil 7-8 plošč. Tako da on je temelje ural. Tudi določval je ene zakonitosti v slovenski zabavni glasbi. On je že odkrival malo tega, bi rekel, sladkobe pa kiča. Ni imel globoko umnih tekstov in je bil en redkih prvih, ki posel so šeli pojavili pop dizajni in tako dalje in tako dalje. Tako da mislim, da on bi mogel imeti že kar spomenik. Prav ne vem, če sem začetnik slovenskega popa, ampak v tistem času smo začenjali. Ne? Bilo nas je kar nekaj, to so leta, v začetku 80-ih let, pravzaprav se je začel ta nekak ta slovenski pop. Slovenska zabavna glasba je kultura, je del slovenskega naroda, je del slovenske države, je del našega obstoja, bi lahko temu rekel. Ne? Ker če hočemo, da narod obstaja, da država obstaja, je mora imeti tudi zabavno glasbo. Lepo zdrav, čau Mateja, bodi srečna v Afriki, naj te sonce zdaj greje. Letih se premalo poudarja, da so bila 80-ta tudi uspešna za zabavno glasbo. Ne? Praktično recimo agropop skupina je izginila iz spomina ljudi ali pa recimo skupina Randevu, nihče si jih več ne spomne. Ampak mi se še vedno spominjamo, ne vem, Janka Ropreta, Majde Sepe, Marijane Držaj, ki je za me nonsens. Šuštarski most nas pozdravlja, vabi nas mesni trg, toliko
lepih deklet ni. Pel so je snemali so samo tisti, ki so bili podobni, naši fante, ta je naš fant, tega bomo dal naprej. Ne? Ni bilo nikoli ekonomske logike, da rečemo, aha, ta je zanimiv, dajmo tega sfurati, mladina bo znorela, nekaj bomo imeli od tega. Ampak itak v državi, ki je bila komunistična, ni interes nekaj imeti od tega. Ne? Ampak dati možnost nekomu, ki je priden, ki je kimovče. In take so trpljali in so jih naprej porivali. Ne? In zato so bili freelancerji, randevu, Don Juan, Vunjak je bil prvi juno človek, ki je rekel, ki je obrnil hrbet temu etabliranemu sistemu. Ne? Sicer nekaj časa je še trpel, ki je bila edina založba ZKP, ko pa več tega ne je bilo naredil svojo firmo. In hvala Bogu je tudi od tistega svojega dela sam zaslužil. Ne? Čas je podstav, se tiho prikradeš, moje kraljestvo, moj skriti svet. Kaj mi je oče, kar drugi nisem imel? Ljudskost. Ljudskost, preprostost, ljubezen do ljudi, ne do stvari, ampak do ljudi, do zbiranja trenutkov. Bil je zelo čustven, čeprav tega včasih mogoče ni pokazal. On je v bistvu zelo rad poslušal Slaka, pa zelo rad je poslušal Bijelo dugme. Ne, dve različni stvari, ki sta v bistvu čist različni. Ne. Torej, imamo na eni strani rock, stari jugo rock, imamo na eni strani čisto domačo glasbo. Dobar dan, lep prisrčen pozdrav, sem poslušal za poslušalke Mala 202. Ne, nisem kralj, jaz sem Werner in to ljudje vedo, to publika ve. A te lahko tikam kralj? Seveda. Ne, mislim, Werner. Zakaj Werner? A sta starša računala na nemški trg? Vidiš, mogoče, nikoli se ne ve. Zdaj je fajn prišlo, a ne? Yeah. Čeprav je veliko Wernerje na Nemčiji, tako da zdaj imam prejimek Werner Lombardi za nemški trg. Starši so se Lombardi, ja. Ta malo latino. Malo latino variant, a ne italijansko latino, malo mafijski. Tudi porno bi lahko rekel. Lahko tudi, ja. Werner Lombardi. Rocco Siffredi, Werner Lombardi, ja. Okay. Kdo je kralj zabavne glasbe? Si vemo, ko rečemo kralj zabavne glasbe, se je samo poimenoval Werner. Zdaj, kaj pa pomeni kralj? Jaz mislim, da prvi, ko so se pojavili, so tukaj kralji Agropop in gospod Klinar, ki se mi zdi, da je to zelo dobro, se takrat znal furati. Primer, Polka je kraljica Vaček, ta še kralj Slovenc, bi je vladar, bla, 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 smo se pač mi te džovka, ker smo mi to pel, smo na enemu špilu v Šentjerneju, recimo rečemo, ne. Je folk to zraven pel, ne kot za jebancijo, ampak kot, ja, to je to, ne, v bistvu, ne. In tle je bilo v bistvu potem dosti, kad smo mogli paziti, ne, da nismo šli čest v smislu, ne, kurc, ne, ipak je to za jebancija, ne, mi tega pač nismo smeli. Javno tam, pa smo, stvari so se potem sami od sebe začele kutaliti. Potem še ta nacionalna zgodba zraven prišla, ne, in je pravzaprav tist, takrat je pa pač bil tist glaviček na žebliček, ne, ki so nas pa pol se pač slučajno poklopili, ne, v pravem trenutku prava stvar, čeprav ni bila načrtovana, pa smo radili pa tak bi rekel naci band. Jaz sem sanjal, da bi naredil en komad, ki bi bil na enem tonu. Takrat je bil Plastic Bertrand popularen z Sa plan pour moi, ki je in smo isti riff uporabili pri Debeli dekelci. Ne? Pa smo rekli, pa dajmo namesto njega, da se malo zajodla. Vse je mišljeno kot nek štos. Potem pa dajmo še harmonko, ne?
In tako je iz nekega rifa kitarskega z dodatkom harmonike in jodlanja nastala ena benigna pesem takrat, ki bi bila kot nek štos v našem repertoarju. Prišlo je do preobrata in sicer, da je ta pesem presegla tudi prejšnjo ploščo in postala mega uspešnica, ker so jo zagrabili tudi tisti ljubitelji narodno-zabavne glasbe. Vruče leto, sunce grije, ona sedmo pivo pije, debela. O, djevojka, debela djevojka. S tem, ko ti neki ne dovoljuješ na radiju, narediš naslednji fenomen. Se pravi, zakaj je prišlo do enormne prodaje plošč, kaset in tako naprej. Zato, ker se ljudje po svojih glasbenih preferencah razlikujejo. Jaz recimo poslušam neko glasbo, ki ni na radiju in sem dobesedno prisiljen, ker je ni, kupiti nosilec zvoka. Ne? In v bistvu s tem, da so oni nas ustavili na radiju, ne, so nam po drugi strani naredili uslugo in smo prišli do široke množice poslušalcev. Sodeloval sem z enim producentem, ki je postavil slovenski glasbeni sceni zabavni glasbi temelj. To je bil Mato Došan, ki je delal te izvajalce, Miša Kovač in tako dalje, in Neda Ukraden. In v bistvu to so vzorniki naši slovenski glasbi, ta stil. Koliko sem puta ruke sklopil, koliko ti puta ime kropleo, sve što je bilo ko prak se rasuo, negdje na dno srca ko stako slomilo. Mišo, tove pesmi iz 70-ih, one su narejene u štosu Toma Jonesa in Elvisa Prislija. Takrat je imel posluh. Ampak rating nije imel tako dobar, ne? Šele potem, ko je on dejansko pesem zapel, tako kot jo zapojal tipi, ki ga imajo malo par pirov v riti, kot se reče po domače, ne? In zapojajo in malo zafušajo, ne? Šele takrat je on ratu legenda. Po eni strani imamo to linijo Glenn Miller, jazz in slovensko popevko, ne? Po drugi strani pa, ker je ameriška glasba bila takrat prepovedana, ne? Ali nezaželena, so prihajali vplivi italijanske muzike San Rema, potem mehiške, ne, in je nastal en surogat dalmatinske, grške, mehiške in italijanske pesmi, ki mu mi pravimo mediteranski zvok, recimo. Ne. Slovenci su ostali nostalgičari. Prvi su izašli, a najveći su nostalgičari za tim, recimo, rock scenom, pop scenom. Znači, da, zato je uspjeh taj, recimo, na slovenskom tlu, ti hrvački, recimo, glazbenika. Imamo veliko želja, ena od teh je pa Ružo moja crvena, neubrana ljubavi. Još si bol. Zabavna glasba se je pri nas Sloveniji v taki obliki, kot so bili te žurke, predvsem na Štajerskem in Prekmurju, so nam jo pripeljali naši prijatelji iz Čakovca. Predvsem so bile agencije za te zadeve. In glede na to, da je pri nas bila tle precejšna luknja za to vrstno glasbo, so oni lifrali vse te frajerje v Slovenijo in to so bili že, to je bilo tam že v 60-ih, 70-ih se je začel. Ne? In to je ostalo, v bistvu ta naš večni kompleks s to bratsko našo glasbo, to je že ostank iz takrat. Veliko več hodimo na morje v Dalmacijo, ne? Kot kam drugam. In potem, ko se imaš nekje lepo, recimo, in ta morska poletna romantika in te romance ti pustijo v srcu neke spomine, to je neka nostalgija, ene občutke. In potem ti je jasno zelo, zelo lepo, ko mogoče spet nekje slišaš tisto isto pesem, ki si jo tam na morju poslušal v Dalmaciji, ne? In vleče na dalmatinsko.
zadnja leta uporajtam, da recimo vsi pojejo neki čuden na L in da so ritmi nekaj čudno balkanski. Zakaj je to tako, ko se recimo z izvajalci ali pa avtori pogovarjam, zakaj pride do tega? Enostavno zaradi tega, ker pravijo, da tako lažje prideš do poslušalcev. Ko je prišla ena zvezda jugoestrade sem, ne, kako ste, vi ste moji ljudi, ja vas volim, bez vas ne mogu da živim in sad hoćemo zajedno da zapjevamo. Ja sam se zbog vas naučila slovenski, ne znam dobro, pomagajte mi. Moj očka, ma konička dva in so vsi pel. Pizda, ampak ono, nas je skor kap zadela, ampak kupla jih je v petih minutah, a veš. Mi moramo probat oponašat te jugo izdelke zabavne glasbe, se pravi, če to baba mora dobro zgledat, mora biti seksi oblečen in tudi stil muske mora biti nekak primeren temu, samo da opat se v slovenščini pel. In tako je recimo ena veja te zabavne glasbe bila kot recimo Simona Weiss, Helena Blagne in to je vse v bistvu ta rimsko-grški stil. Ne. Tudi dosti komadov je bilo prenešenih v slovenščino sam, ne, v bistvu jugo hitov. Od doma šla, le majhna hiška je bila, a zdaj ponosna zidana, tam stoji. V tist čas se je to kar kvalitetno delalo, bi rekel, reprodukcija hrvaške glasbene scene, ampak se je dela, da so dobri muzičari igrali pa tako naprej in dobri aranžeri. Sam pa je to malo nekako zvodonel, so začeli kar vsi delati, vse poprek, 20 let že traja ta cirkus in zdaj pa imamo to, kar imamo. Vsekakor imamo Slovenci radi to estetiko zabavne glasbe, ker je brvita, ker je dinamična, ker nekako spominja na maškarja. Ne? Rumena gre lepo z rjavo, bi rekel na vprašanje, koliko barov bi pa imeli na sebi, je edini pravilni odgovor vse. Slovenci se mi zdi imamo radi veselje, zabavo, radi se šemimo. Štirkano zelo, na prvi je pogled prozlata, moja tašča sojena, najprej mila vsa, a potem pa glej ga vraga. In tako začela je strateško, nič ji ni pretežko, od blizu točke si nabira. Katere vrednote odseva estetika slovenskih zabavnih videospotov. Prihajamo nekako iz socializma, ko se nismo mogli privoščiti dobrih avtomobilov, ko se nismo mogli privoščiti lepih hiš, ko smo več ali manj živeli zelo skromno. Več ali manj te ustvarjalci izhajajo iz delovnega razreda, kjer ni bilo doma dovolj denarja. Tako da ta si želi not prikazati isto kot neki pač črnci in igri v svojih videospotih. Vsakrat pogleda lep avto, dober avto. Če se ga ne želi, sajnet ga pogleda. Logično, ženska si želi notro dobro zgledati, predvsem ženske in tudi moški se želimo. Zakaj ne? Zakaj se uredimo in tako. Tako da, to je logična posledica, da tudi spoti bodo zelo vizualno strmeli k temu, da bodo ljudje notri lepi. Ljudje radi pogledamo lepi ljudi. Ne? Se mi zdi, da je splošna estetika slovenske zabavne glasbe eden izmed podžanrov tega specifičnega srednjeevropskega pomankanja občutka za okus. Skratka, zdi se mi, da tisto, kar se zdi po izbiri lepo povprečnemu slovenskemu glasbeniku, paše tudi pod to isto lepo, ki ga najdemo na čevljih iz trgovine Deichmann ali pa na puhovkah mladih Čehin. Se mi zdi, da je to en ta specifičen vzorec, ker ne vem čist točen, a je od nekdaj tukaj, ali se je na eni določeni točki razvil, ampak ima pa nekaj za upraviti z neskončnim prizadevanjem za to, da bi bili urejeni, nimamo pa jasne predstave o tem, kaj bi to pravzaprav pomenilo. Jaz mislim, da se je stil, slog slovenske zabavne glasbe zakorenil nekje v zgornji Avstriji, oziroma mogoče
na Bavarskem, nekje v 70-ih letih tega stoletja. Ne. Tako sem lep in to ni hec, saj jaz sem Franc iz Prekmurja. Žal mi je za druge moške, božajo le iste joške, jaz vsak dan se z drugimi igram. Veliko krat ima marsikdo kaj zapovedati o naših besedilih. Recimo besedila zabavne glasbe tudi prinašajo neke besede, kot so pogrešam te, ljubim te, imam te rad, ne vem, hrepenim po tebi in tako naprej, ne. In nekdo se že sramuje teh besed. Mogoče pa res problem v tem, da si ljudje, mi v vsakdanjem življenju, sploh ne znamo tega povedati. Ko pa poslušamo recimo hrvaške glasbenike, imam njihovo glasbo rada, mi je všeč, je skoraj vsaki pesmi umirem od ljubavi. Ti si moj svet, volim te, ljubim te, anđele moj in tako naprej, ne? Kar ni pravzaprav nič drugače od tega našega, ampak to pa vsi na veliko pojemo, se objemamo in smo čist pademo noter s čustvi in tako, ne? Če pa mi zapojemo nekaj takšnega, se pravim, da se pa že mečkam sram. Ne vem se kaj. Pojmo o tistem, kar pogrešamo. Ne? Vsak od nas bi spet čumal v Dalmacijo, spet bi podoživel tistih 14 dni dopusta, ko je spoznal tisto Čehinjo. In enako, ne? Mogoče pač poješ o tistem, kar najbolj pogrešaš. Ne? In to je pač očitno seks. Ko se ta najbolj ljudska pop glasba loteva vprašanje seksualnosti, tega vedno, ampak tako praktično brez izjeme, loteva na način eufemizmov oziroma na način, kot bi to razlagali 5-letnim otrokom. Nikoli nisem čisto točno razumela, zakaj se ne znamo v svoji lastni spolnosti doživljati kot odrasle osebe in zakaj se nam zdi lažje, če to vse skupaj zapakiramo v nekaj, pri čemer kot da ne vemo zares, zakaj se gre. Človek sklepa, da smo Slovenci ena izjemno, jaz bi rekel, kar pokvarjena bitja. Ne? Čez dan se je treba nasmihati in zavijati te vse teme, ki bi utegnile biti tabujen celofan, da župnik ne prokuži. Ampak po noč se pa prežgejo monitori, ki začnejo v temi sijati v ksiht in takrat si lahko Slovenc prvoš vsako perverzijo, ki mu pade na pamet. Lahko si vleče brizgalno brizgo, lahko pada na kolena. Zanimivo bi bilo videti v povezavi s slovensko zabavno glasbo, kaj vse Slovenci iščejo na področju spolnosti. Jaz mislim, da bi utegnili biti bolj, da bi utegnili ven pred bolj perverzne prakse, kot kjerkoli na svetu, kot v, na Japonskem. Konc koncev se nismo prmaš, a veš. Da se ne bi tudi z tega mal sploh mladi in vsakršni ljudje mečken pozabavali, a veš, se to je pa ja, sploh na družabnih dogodkih je v luftu, hvala Bogu, poleg alkohola še kakšna druga emocija. Seksualnost je prisotna povsod, tudi v zabavni glasbi. Jaz mislim, da v vseh glasbenih zvrsteh. Sej, to se dogaja ves čas, ne, med izvajalcem, med poslušalci. To je non-stop prisotno, ne. Brez tega pravzaprav ne gre, se svet okrog tega vrti. Hej, ljubca moja, nocoj pridem po ti, te ukradem mami in odpeljem te. Nekam na lepše, na sok in sladolid, oh, kako bo lep ta svet. Vsekako želela, da bi bilo v slovenski zabavni glasbi malo več postavnih moških, ne. Ampak jih ni. Mislim, da je bistveni problem že pri Slovencih samih, da enostavno nimamo mi nekih mačo tipov prav tako na izvolite ful. Rabiš en statement. Ne rabiš biti samo luškan, sveže obrit fantič, ampak moraš imeti jajca, moraš znati nekaj povedati.
ena vsebina mora biti, zatem mora stati nekaj več, kot sam luškan fant, ki relativno lepo poje. Že tako nasplošno slovenski moški pač ne kotirajo prav visoka, veš, ne, tako. Med mojimi prijateljcami, recimo, so kakšni Balkanci malo boljši. Tudi niso neki džentelmeni, če drugega ne. Tudi, a veš, tako malo so pomehkuženi, pa živijo pri mamicah do 40. leta, a veš, zelo ne seksi. Ti vse bila si, kar sem kdaj ljubil. A jaz nesrečnik sem te izgubil. Ko da so mene bogovi prekleli, me kaznovali, mi tebe vzeli. Ferrer je že prejšnjič, ko je bil na Maldivih, imel zelo odmevno zgodbo s tem, da ima pač v kopalkah nekega pitona. Tako da, glede na to, da je tist bilo prejšnjič zelo, zelo odmevno, sem jaz prepričana, da je Ferrer dobro vedel, da se bo dvignel velik prahu, ko bo dal to fotografijo zdaj na Facebook. In nisem čist prepričana, če ni ta grožna s tožbo samo še en manever v njegovem sicer res izvrstnem PR-u. Jaz sem se fotografiral tako, kot to delajo vsi svetovni zvezdniki. Čisto vsi se slikajo v spodnicah, v kupalkah, na morju. To ni nič čudnega. Okay, ampak za... ne, poznamo recimo tega fuzbalerja, kaj že, kako mu ime? Beckham. Beckham. Ja. Beckham, v gatah videli smo ga milijonkrat, ampak ja. Tisto je za devica. Ne? Ja. Ne? Ja, ne, na koncu so Slovenci bi potem morali biti ponosni na to, ne? Na tvojo zadevo. Pa ja, tako je. Pa na koncu so predstavljam Slovenijo. Ja. Predstavljaš Slovenijo, ampak... Ja, sem slovenski pevec. A lahko to razumemo v slogu nekega PR-ja? Se s tem nič narobe, ne? Nekega oglaševanja, ne? Ne. Se v luči ne. Tega spra... Ne, moram te prekinuti, ker jaz ne rabim več oglaševanja. Po 25 letih, potem da... 15 let polni športni dvorani Slovenije, ne radim. Ja, Vera, zdaj si moš pa na tej Gaussovi zvonasti krivulji izbrati eno številko, ne? Ja. Malo tukaj nič 12 in nekje do 25, ja. Lahko pa seže tudi naprej. Ne, manj. Vernere. 23. Spoštovani in cinini, evo, to so bili podatki o gubastom tkivu samega kralja Vernerja Brozoviča. Verner, kdo je večji, ti ali Jan Plestenjak? Od koga večji? Pa, mislim, da sem jaz. Žal opažam, da je ravno to obdobje zdaj le zadnjih 5 let v Sloveniji eno zatišje oziroma da je slovenska zabavna glasba na eni skor mrtvi točki. Kdo je kriv za to, bomo v kakšni drugi oddaji, ampak samo en detalj vam povem. A si predstavljate, da recimo na slovenski nacionalni televiziji, pa ni lepo, da čez no šimfam, ker sem tudi sam del nje, a si predstavljate, da ne more en od teh izvajalcev, ki ste jih danes po moje gostite v tej oddaji, ne moreš v nobenem terminu, na nobenem koncu zavrteti enega videospota. S slovensko musko, z lahko čist normalnim sporočilom, a je to normalno. Spet skrila soze, ko boli. Kot so čevljari v zadnjih, ne vem, 40 letih izumrli, imam občutek, da bo tudi ta zvrst v naslednjih 40 letih izumrla. Mislim, da je nekaj tako zelo narobe v gibanju, v kjer ga gremo kot ena globalna družba, da pravzaprav samo stanje na področju glasbe me niti ne preseneča, niti se mi ne zdi najbolj žalostna stvar od teh, ki so okoli nas. V 80-ih letih smo imeli zelo močno mladinsko organizacijo,
ki je znotraj svojih vaških organizacij bila inicijator teh nastopov. In v tistem času je vsaka vas na Primorskem imela svojo dvorano, kjer so se dogajali plesi, zabave in tako naprej. Z razpadom tega je pa edina organizacija, ki je ostala in ki funkcionira, so gasilci. Zato današnja slovenska glasba nima drugega trga, kot so veselice. Slovenska zabavna glasba je ravno tako matriarharna, kot je kompletna Slovenija. Mamice skrbijo za svoje sinčke, potem ko so mamice res že prestare, čeprav ne, one do konca skrbijo za sine, to se pravi, morajo res že umreti ali pa mora biti res oran kaj narobe, pa pač se prevekslajo do žene. In, a veš, zato imam jaz vedno več prijatelj samskih, ker, a veš, jaz nimam svojih otrok in res ne bom potem za enega odrasoga skrbila tako, kot da je otroček. Ne. A veš, meni to ne pade na kraj pameti. Ampak tako pri nas je. In jasno, da je pol tudi na odru tako.